Na plakatu na letaku pisalo Tin Vodopivec s prijatelji. Kako je biti prijatelj Tina Vodopivca? Oh, zdaj sem... Pazi, kaj boš rekel. Ja, fajn, fajn. Ful fajn, res. Ker je prijazen, pa... Tak, ne zabavam se. V redu, super, ja. Zdaj se Super mi dečko, super dečko. nisem prijazen, ne. Ja, si, skoraj vedno. To prijateljstvo zdaj že dlje časa govite, ga nadgrajujete morda? Ja, zdaj smo Ja, hvala, prišla ker si na se spomnil pišni na moj blok. rojstni dan. Ne, v bistvu, to, spoznali smo se na delavnicah, ko jih je organiziral Tin, pa še težki, ne. In tam smo bili na delavnicah in potem naprej pa malo nastopamo skupaj, tako da ja, to v bistvu smo res vmes malo Jaz rata sem kar kolegi, tako določil, da. da so moji prijatelji, čeprav niso čisto pravi prijatelji. Ja. Ker če bi bili prijatelji, potem bi pač, a ne, Ja, pa... kdaj je kaj poklical, Tako. kdaj se je spomnil name, me povabil na tekmo, neki tako. Ja, pa pri takih prijateljih ne rabiš sovražnika, to je fajn, ne. Ker je to to, ne. Kakšni so zdaj ti odzivi na Šmarščino, na nastopi? Zdaj verjamem, da Šmarje to pali, tudi Šentjurjo, kako je druge? Ne, v bistvu, odzivi so... Ne, odzivi so dobri. Če v parih stavkih razložiš neko foro, da si pač iz Šmarja, se ljudje tudi poistovetijo, vse to, mali kraj Šmarja, mali kraj, ne vem, ne, Ljutomer. In se ljudje tako poistovetijo, tako da lahko v bistvu šmarske fore, no, nekako tudi prodaš nekje drugje, tako da, ja, mislim, dobro. Zdaj omenil si, da se skozi Šentjur voziš 95 na uro. Ja. Očitno hočeš, da te ustavi naša blontna policistka. Ja, no je, to zdaj nečeš Šentjur tam čez Trnovec, no, tam pa, tam se peljem. Čez Šentjur, tak, 75. Poznaš Jenkija? A, kozjansko legendo, čak Jenki, ja. Zadeva Kantavtor. je Ni. takšna, da je nekdo iz publike pač po strokovni plati ugotavlja, da imata dokaj podobno dikcija, tako da Res. ja, čestitamo. Okej, hvala. Pa še kakšno sporočilo našim pač klikarjem? Klikarjem. Spremljate stand-up komedijo, pridite na kako komedijo, zdaj v kratkem bo v Šmarju prišel spet čez dober mesec, tako da drugače pa spremljate tudi turnejo, Tin Vodopivec in prijatelji, Jenki je car! Jenki, to! tako da, ja, dajte, pridite na kak stand-up, to je to. Na prejšnjem stand-upu v Šmarju je bilo nekaj rečeno o uporabnosti šmarskega župana. Bo mogoče to zdaj nadgrajeno? Ne, se na zadnjem stand-upu v Šmarju sem povedal, da pač ful težko se spomniti kako novo župansko foro na župana, ker pač je že 18 let župan, tako da ne, zabavam se. Včasih se kaj spomniš in potem poveš, ja, drugače pa bomo videli, mogoče. Pridite pogledat.